Ura 11.35, čas kosila na osnovni šoli Vič. Na jedilniku je krompirjeva juha in mesna lazanja s solato, to imajo otroci radi, kljub temu bo na krožniku nekaj hrane ostalo. Da so lišni zrezki dobili, pa pol kuhar me vpraša, ali bom enega ali dva, pa naprimer rečem dva, sem pol enega ali pa pol pustim. Sem imel lačne oči. Sem se zdaj že navadil, da vzamem samo pol in potem, če sem še lačen, grem po repete še po polovico. Danes mi ni bilo nekaj najbolj všeč ta lazanje, tako da nisem pojedel. Kar pa otroci ne pojedo, odvrže v zabojnik za organske odpadke. V enem tednu se takih zabojnikov nabere kar 8, kar pomeni 400 kg odpadkov. Potem ta zabojnik pooblaščeno podjetje odpelje v tovarno, kjer te odpadke obdelajo na poseben način. V to tovarno tukaj iz različnih vrtcev, osnovnih šol, mens in restauracij dnevno pripeljejo približno 30 ton ostankov hrane, ki jo potem predelajo v električno energijo. Najprej se hrana zdrobi in se obdela pri temperaturi 133 stopinj Celzija. Nato se razreči z vodo in prečrpa na bioplinsko napravo. Tam se brez prisotnosti zraka razgradi s pomočjo bakterij do metana in ogljikovega dioksida oziroma bioplina. Bioplin se izkorišča kot gorivo za proizvodnjo električne energije. Z ostanki hrane tako dobimo elektriko, a nič ne bo narobe, če bomo v prihodnje odvrgli manj hrane proč.